Mene ful čudi, kako se drugi oblačijo, brez da se naprej ne naslonijo. Vrni smučke, pete, daj bolj gor. Prepad! Ne, vsi se bomo ubili, takoj se... Pa, se... Je možno, da vse za dobro jutro ni te grozljive muzike. A veš, res je malo zgodaj. Jaz se moram nič čez slačen. S koliko prije Magnacu? 9 ali pa 20. Ali pa 20, no dejte jih 20. 20? Ja. Za dobro jutro? Jutro? Ne, mislim. Joj. Veš kaj je fora? Teno smestr, veš kaj pa gre, če teno srdi? Veš kaj pa gre, če teno srdi? Ne, da te bo daj nekdo razpizdo. Ne bi imelo sedaj srečala, kratki zgodbi, promajhni za dva. Torej, izraze greva skozi pancerji, kombinezon, ne kombineža, toke čelada, očala, so še kakvi smučarski drugi izrazi. Torej, a so smučarske palce iste kot pohodniške palce? Ne, nimajo ga nastavljati. Česa? Višine. No, a tu pa ti prepovedujejo, da se jo nastaviš, a ker bi radi, da imaš prenisko, pa padeš. Ne, pač kupaš pravo visoko. Smučari prav hočejo, da se poškoduješ. Kaj se zgodi, če ti pri smučanju gesta noge levo pa desno, a ti jajca vtrga? Jaz si pač postavljam, da tukaj nastane med nogami ful pritisk, ker pač nekam to mora iti, in oni dve smučki še naprej rineta vsaka svojo stran, in potem vse en trenutku pač nekaj tle vtrga. A je tebi že kdaj pri smučanju, da šli si obe smučki vsaka na svojo stran? Ja, čez en kuter me je vrgla 2 metra v luft, in sem pol v zaščitno mrežo, to je bilo na tekmi. O, jo se to pa me je zdaj pa zelo pomirilo. Fuj. Jo, super, pa se to si pa zdaj zelo lepo zgodbico povedal. Jo, kaj te pa sem pripravljen. Draga družba, jaz sem na kopah in grem prvi življenju smučar. Ja, vem, kaj te rekli, kak je to možno, čakal si do 30 in vem, pač nisem še smučil, zdaj pa bom, Bog mi naj pomaga. Gremo. Pa tista. Pust, pa takoj imam probleme. Ok, to je nitro. V nitru kope posojejo smuči. Ali prodajajo? Oboje. Oboje. A je to moj instruktor? Tako je. Jaz sem Robert, ne veseli? Ker gremo noter tule vzadi. Prisežem, da gremo ekstra v katakombe. A si rekel, da je XXL? XXL. Ja. A je še večji obstaja od XXL? Ne, po moje ne vem, kam je. Če mi to ni prav, pol se bom pogreznal v sneg. A si dam čez trenirko? Kaj bi ti naredil? Če misliš, da te bo zeblo, pa si daj čez. Veš kaj, da si še dodatno nezakompliciran življenje, da bi se zeblo, ne, bo čem že leto potrek skos. Zdaj mi sam. Ok, vrema. Ne, super. Ja, pa prisežem, da nišče še nikoli ni mogel se noge not potisniti. Da mi pomagaš, kolegica. Ne, res, ne gre not, jaz imam pač predolgo stopalo, kaj pa, a si mi dal zikaj pravo številko? O, je že problematično postalo. Kako te naredite to sedi, jaz moram biti napred, na tebe, naprej. Ok, zdaj pa se nekaj dogaja. Hopa! Mene je ful čudi, kako se drugi oblačijo, brez da se naprej ne naslonijo. Veš kaj, kora, zdaj sem glih na ovinku. O, ok. Ne, jaz se ne bi še bo stiskal, ker sem kar stisnen. To vse bi moglo biti streči, ne pa da si tako. Ja, kaj, au. Ja, nič. Jaz sem pripravljen, a gremo? A bo to, a je to vrej zdaj? Robert, kaj pa smučke? Se bojo same nesle. A ja, to bi pa skoro rabo. To bi pa rabo, lahko pa peške hodimo gor. Če prez bi se reši poriti, draj so dole. Fajn je, če se da takle gor na ramo, avtomat za ramo in zdaj na roko primeš. Torej tako. To, evo ga. Ko pa paziš, da ne migaš sem pa tja, da... Pa nekomu glave ne razbiješ. Čeprav jaz bom prej razbil sebi kot drugim. Tek mora biti. Ki, kam gremo zdaj na strmine? Zdaj pa gremo na strmino, evo, oziroma na strminico, tukaj dol. Kto tim otrokom? Kot rokom, ne. Ne, se ne morem tukaj z njim učiti smučati. Nemo na začetku, vedno. Če so stari, like, 3. Prvo, vedno, prsti, nacentriraš peto zadi in stisneš dol in... Oh my god, jaz sem prvo smučil gor. Ful drsi. Zdaj bomo pa drugo smučko, ker pospravljajo. A to vedno tak drsi? Vedno, morem. Mojo ste namazali z dodatnim oljem. Seveda. Si vozil zdaj skiro? Ja, to pa sem. Ja, no in zdaj to naš... Rad vozim skiro. To je najskiro. To nima nič veze s skirojem.
Malma, podoben princip je, z nogo se odrineš in drsiš po eni smučki in bomo vozila skiro tu po poligončku. Kje pa je bremza? Nimaš bremze. Aja, ok. Te pa najmejte bremz. Ti še bolj smešen, kot pa te zavizni. Lej, zdaj še gre. Veš, kako bom še lepo smešen, ko bom zleto po tleh. Samo vsi otroci 6 km stran. Težišče dama naprej in potem pri tem se ustavima. Zgleda najbolj simpel, ampak vem, da ni. Roke na kolena smo rekla, evo ga in noge na razen, je to to. Evo vidim. Ja, na naklonu 4 ja, stopinje. Zdaj bomo šla, stopnjujemo. 4 stopinje. Glej, jaz gledam tam ene male, ko so stari 6 mesecev. Je rekel naprej, da te ne čakam. Ne, kaj smo rekli, ne se gor obračati. Obrni smučki, pete, daj bolj gor. Ta pajac ti ne bo pomagal, sam roko mu boš otrgal. Vi morate razumeti, da če bi zdaj bil tu klanc, bi jaz imel zdaj že trtico strto. Zdaj bomo šla tule naravno, smo dala zeleno petko pa modro petko. Kaj petko? Aaaa, Zato pa imajo te rokice. To, neč v paniki biti, vse je v redu. Dama petko in obrnema smučko, dodama tu modro petko. A ja, jaz moram dejansko z roko vdariti po roki. Ovink me skrbi. Jaz sem po mojej hitrost počasnejši, kot če bi šel peš. Petka. To, okay. Obrne smučke proti modri. Ne morem, stari, zakaj sem se vstavil? To je ful naporno. Obračaš smučke tja, primeš se smučke gor na to gumo in greš. A to je otroški traket? Otroški, ja. O, to pa je fajn. Jaz bi sam to delal cel dan. Leka grem lepo elegantno. Veš kako ponosno vsi stojijo, jaz pa sem zdaj se spresran. Oprosti, fant. Prosi, če me ne priganjate. O, je kaj Patricija! Ti imaš v Švicu? Kolegica, to je ful naporno. Kaj ti smučaš? Ja, valjda. Ti si cela neka športna. To ljudje prav sami dajo, delajo pa še plačajo za to. To je ful naporno. Ljudje dajo prav denar, da lahko to delajo za ston. Mislim, za ston, za denar. Nič, Robert, zdaj gremo pa mi dva. Na malo večjo vlečnico, na krokce. Je kaj pa, če sem jaz zahaklo, pa bo vlečnico začelo cufati naprej? Ne bo, ne bo. Če boš padel, samo vržeš krogec stran in počakaš na novega. Meni je pol ure za dosti. Jaz sem že kar predvsej zmatran. Ok, zdaj pa to najin krogec, ki naj bo pelal do vrha. Kaj si ga dol vtrgal? Ja. Sam da te pokažem, pa ga damo pa nazaj gor. Širini ramen, kolena malo pokrčena in trdna. Ne usedeš se dol, ker to je na elastiki, tako smo prej rekli, in boš padel. Okay. Stojiš in pol te to začne vlačiti gor. Na hitr se bo zgodilo, panika me bo zagrabila in bo vse narobe. Če gre po tleh, gle. Oh my god, jaz samo... Oh my god, ni več poti nazaj, ne? Ne, zdaj je. Smučanje je ful stresno. In ljudje plačajo za to. Evo ga, naslednji. Ne, še id. To srečo. Malo še počakaj. Postavi se, smučke gor obrni. Evo, malo še trenutek resnice. Ne. Kaj smo rekla, ne usedemo se, noge so naravno. In se pelješ, predeš. Vrži krogec. V redu si. Hajde. To je to. Zdaj si videl, kaj ne smemo narediti. Dvigneš se, ker pomagaš ti z nogami. Tako vidiš. Hajde, gremo še en poskus. Obrnemo smučke. Ne. Vem, gospa za roko me drži. Se strinjam čudno, ampak mi paše. Čutim se varno. Ajde, zdaj samo omiza. Ker postavimo. Ne. Ja. Kaj sem že naredil na robe? Usedu se. Ne, iz stran. Zdaj bom, tukaj bom. Ajde, smučke poravnama. Ne usedeš se, stojiš na nogah. Zdaj gremo do vrha. Čakaj malo. Tako, in stojiš. To kar gre. Kar vstani malo. Ful je hitro. To, evo in greš do vrha. Oh my god, jaz kar grem. Oh my god. Joj, v jajca me stiska. Kaj to vas vse tak v jajca stiska? Meni je to ful stresno. Ne vem kdaj. Kdaj se spustim? A že zdaj? Ne, Uroš, poslušaj, jaz ne moram iti na rob te strmine. Boma, sama šla skupaj, ne boš šel sam. Vedno delamo vse v parih. Tam je gost pa, prepad. Ja, do tja ne smemo priti. Ne, Uroš, to ne uvrjo. Bo. Ne, fuj, preveč je strmo. Gor ne moramo ostati, dol se moramo spustiti. Ne znam, ne moram. Jaz osnovnega ovinka ne znam. Kaj pa, če ne delamo nobenih ovinkov? Da greš kaj ravno? Ja. Ja, lahko. Ajde, še ena pomoč. Se pelema in zdaj zasuči peto ven potisni, evo in telo zasučiš sem. Prav strah me je prisežen, ker je tam prepad. Ni prepad, tam je gost. Je gost in prepad, Uroš. Ni prepad. Čekaj samo, kak ovinek delam tako, da moram 100 nekaj narediti. Tako, tvojo desno nogo potisneš v stran, zasučeš telo. Tak, zasuči se, dej težo na to prehitr nogo. Sem. Nisi. Jaz sem levo nogo dobesedno prizadeto. Glej, moja leva noga spuh ne sodeluje. Prisežem, da je leva noga, ta spuh ne šteka. Nikako ne morem narediti ovinka v levo. Če mi ta noga ne deluje v kontekstu... Leva noga ne uboga moje glave! Jaz prisežem, da ne morem nič narediti z levo nogo. Naredi zavoj proti meni,
Ja, okay. Telo še zasuči, še telo zasuči, ne samo smučko. Ne znam, opiču, prehitro. Dovolj, v eno stran in v drugo. Prepad! V redu si, to je to. Malo samo zama naš. To je znak, če je kdo poškodovan, tako da zdaj bojo misliti. A ja, okay. Vse sem, mentalno. To te zabava zdaj. Mičken. A čeka. Jaz mislim, da rabi malo moralne podpore, tako da. Ja, ona ni vedno najbolj moralna podpora, kolega. Primita me Ramšakovi dve. Zdaj vam dve Ramšakovi. No, to ti rabila. Dojš, daj že kadrko življenje rekel, da je smučanje zabavno. Jajca! Au, jajca! Razporek mi je skoraj šel. A ti kdaj že jajca vtrgalo? Ne. Furtaj. Poslušaj, čim ne preveč blizu mene, ker jaz sem zelo nestabilen. Ajde, ročno zdaj te pa prepuščam puncama. Punce, bo te pazil na njega. Bova. Ja. Se pa lahko držim? Ne. On, če ti padeš, padem vsi nekaj, vaš pa teko. Ok, a bomo šli na pico. Jaz dam samo pico. In veš kaj, jaz ne znam zavijat, veš? Niti malo. Veš kaj, fora, samo desna noga mi deluje, leva deluje nestabilno od... Oprosti, jaz sem te ful držal. Ne, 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 boga, si ti zmešala. Ne, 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 vsi se bomo ubili takoj se... Pa, na nazaj grem, Patricija pridila. Sej te držim. Uroš. V redu si. Han. Tuno, ti bolj gor. Oh my god, hvala ti. Anja pa valjda šla stran. Izza javka. Kaj vi znate smo smučat? Ker oni dve smo niste še pokazali, če znate smučat. Samo tle se kao joj, Roškar, fusi slab. Ajde. Da, zdaj će nao tak smučali, ne? Dobro, mogoče sta ravna ne pol stopnje pred mano, no? Anja se je zelo pukla se držala. To je pa red. Zakaj se je tak leseno, leseno se je držala? Mare, mene tako noge bolijo. Res, jaz moram veriti, to je največji. Kol kalorij, jaz se sem zgubil 2000 kalorij. Ful je prehitro. Jaz ne moram več. Res, jaz ne moram več. Kaj je šlo? Poglej me, a mi je šlo? Robert, glavni stran, ne ogod. Pa če ne morem zavijat. Kam gre? Ne, kar ne vidim. Kam gre? V redu si. A si nijem nekaj, a imam čudo. A si, jaz ne vem, če sem si zlomil kakaj kosti, jaz nič ne čutim. V redu si. To je vse normalno. Veš kaj, jaz grem zdaj? Na eno kafe. Ker na žganico nam on, čeprav zdaj bi tak spio tri viljamovke. Jaz razumem, da ljudje radi smučajo in v enem trenutku sem celo dojel, da to zna biti ful fajn. Ker je nekaj je v tem, sam jaz bom vseeno to drugim prepustil. Bomo mi delali to, ker naprej ti pa se drži radija. Ja, ja se radija drži. Zaprobat moj bloče. Ok, a ja zdaj ni zdrslano, zdaj ker jaz smuči gor. A ja, pa drugač pa, by the way, Gorjanc pa pač on drug, ne? Kako je? Nikdar ne vem, kak je njemu ime. Šujo. Šujo. Ona dva vedno pravita, da so metalci najbolj prijazni, ever. Ja, ampak... A si bil na koncert, ja nisem? Ja, ampak imena grozna, vse napadalno, muzika napadalna, ja, a oni ja. So prijazni. Kontradiktorje no, njiho... A ni to boljš, kad je ena tetkica na Euroviziji, pa zgleda ful pa se obnaša ful pa je v bistvu ful lepo muzika posluša, pa pride v sobo, te pa zaklene z lisicami na poslo, pa okrade, pa spizdi. A? Zelo dramatično si ilustriral zdaj tole, ja. Ampak ja je boljša. No. Ampak je tudi kdaj popravljali cesto.